Prvi bo nastopil izredni profesor dr. Aleš Maver, ki je klasični filolog, zgodovinar, publicist, prevajalec, ki zelo rad spremlja politično dogajanje, ki ga tudi komentira. Pučnika je prvič registriral v reviji Ciciban aprila 1990. Predstavil bo referat Jože Pučnik na Mariborski klasični gimnaziji. Izvoli. Hvala lepa za to nekoliko hudomušno predstavitev doktorju Željku Osetu. Čeprav je gospa Lenka Puhaj prej napovedala, da se zdaj začenja profesorski del našega srečanja, si bom tudi sam dovolil kakšen ocvirk, ki ga sicer v čisto profesorskem nastopu ne bi bilo. Začel bom pa z nekim utrinkom iz knjige posvečene dolgoletnemu ravnatelju Mariborske klasične gimnazije Jožetu Košarju. V tej knjigi je med vsemi prispevki, ki tega moža, ki ga danes v Mariboru častimo tako rekoč kot osrednjo kulturno osebnost obdravskega mesta po drugi svetovni vojni, in njegovo vlogo primerjamo z vlogo predvojnega prelata Franca Kovačiča, je eno ločeno mnenje. To ločeno mnenje izhaja od Pučnikovega sošolca v šestem razredu Leopolda oziroma Poldeta Bibiča. In Bibič je v Košarju napisal, da je on zanj hkrati dr. Jekyll in Mr. Hyde. Ta oznaka ni zabolela samo urednikov takratnega zbornika o Košarju, ampak je zabolela tudi mene. Kajti kot navdušen učenec latinščine v začetku 90-ih let sem seveda gledal na Mariborsko klasično gimnazijo kot na tako rekoč od Boga poslano in dano ustanovo. In glede na to, da nisem imel več živega stika s tistimi, ki so jo obiskovali pred drugo svetovno vojno, je zame bel epok kot bel epok te gimnazije veljalo povojno obdobje, se pravi obdobje od leta 1945 pa do ukinitve klasične gimnazije leta 1959. Ob pripravi tega prispevka pa moram ugotoviti, da je morda za celotno klasično gimnazijo v Mariboru veljalo, da je bila hkrati dr. Jekyll in Mr. Hyde. To pa zaradi tega, ker je delovala kot popoln tujek v izrazito nenaklonjenem družbenem modelu. Morda sem paranoičen, morda se tudi motim, ampak v zadnjem času vse gledam skozi prizmo ruske agresije na Ukrajino, ki je zame živi učbenik zgodovine, in tukaj seveda vidimo, kako deluje sovjetoidni družbeni model. Jugoslavija gotovo ni imela sovjetskega družbenega modela v času Pučnikovega šolanja na klasični gimnaziji, imela pa je nedvomno sovjetoidni model. In jasno je, da se je lahko zgodba klasične gimnazije v takem modelu kljub vsem poskusom prilagajanja končala samo tragično. Tisto, kar ostaja nekoliko nerešeno vprašanje, je, zakaj je ravno v Sloveniji konec klasične gimnazije bil tako dokončen, medtem ko v kakšni drugi republiki ni bil. Tukaj je moj poskus odgovora, da je bilo tako zato, ker je klasična gimnazija že v času med obema vojnama postala predmet kulturnega boja med katoliškim in liberalnim taborom. In to je bila potem tista podlaga, na kateri je lahko povojni komunistični režim gradil. Ko se je Jože Pučnik jeseni leta 1948 upisal na klasično gimnazijo, prišel je v peti razred, se pravi v prvi razred višje gimnazije, je bilo mišljeno, da so to pravzaprav zadnji dnevi klasične gimnazije na Slovenskem. To se vidi tudi iz dejstva, da je bil Pučnik samo, kot bi rekli,
klasiki, polovičen klasik, saj se ni učil grščine, ki je v predmetniku v prvih povojnih letih na klasični gimnaziji ni bilo in je bila pomiloščena in pripuščena v šolski predmetnik šele po znamenitem tretjem plenumu Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije, ki ga je moj prijatelj David Morin tako posrečeno krstil kot plenum gracije, torej plenum milosti, saj je dejansko podaljšal življenje klasični gimnaziji na Slovenskem za 10 let in obudil od mrtvih tudi gimnazijski pouk grščine. Pučnik, torej grščine, ni imel. In še ena okoliščina je, ki nas povezuje s Pučnikovim časom. Žal je po drugi svetovni vojni iz političnih razlogov bila iz javne rabe odvzeta tudi zlata generacija učbenikov za latinščino in grščino. Kajti daleč najboljši učbenik do 21. stoletja sta na Slovenskem leta 1935 izdala profesorja Anton Sovre in Ernest Tomec. Hkrati pa je Sovre že 7 let prej izdal tudi daleč najboljšo čitanko za pouk latinščine, to je Lang Satura. Ker pa je bil Tomec voditelj katoliške akcije, je bilo seveda po drugi svetovni vojni nemogoče misliti, da bi se njegov učbenik v šoli še naprej uporabljal. Zato je leta 1949 začela izhajati nova generacija učbenikov, ki pa nažalost ni sledila napredni didaktični paradigmi Soreta in Tomca, ampak bolj konzervativni, ki se je pa napajala že pri učbenikih iz avstro-ogrskega obdobja. In žal moram reči, da se mi zdi, da je ravno to, da v trenutku, ko je bila latinščina naslednjič pomiloščena, to je ob koncu 80-ih let, na voljo ni bilo učbenikov, ki smo jih na Slovenskem že imeli, ampak so bili na voljo samo dokaj didaktično neprivlačni učbeniki, kar je verjetno nekoliko vplivalo tudi na to, da renesansa latinščina ni uspela, kot si je marsikdo mislil. Torej, sredi Pučnikovega šolanja pa leta 1949 nastopi ta znameniti tretji plenum Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije, ki pomeni odlok ukinitve klasične gimnazije na Slovenskem in kot rečeno začnejo izhajati tudi didaktični pripomočki, ki potem spremljajo klasično gimnazijnega konca. To so različne latinske vadnice, predvsem izpod peresa Rudolfa Južniča in Silvestra Koprive in tudi nova grška vadnica izpod peresa, sicer ravno tako v nemilost padlega Frana Bradača. Seveda ravno to džekilsko in hajdovsko pozicijo klasične gimnazije v času, ko je Pučnik obiskoval, kaže tudi vsebina teh učbenikov, zlasti grške vadnice in tu je spet moj prijatelj David Morin našel izjemno duhovito oznako, da ta dolgočasna knjižica postane čudaška zbirka političnih haikujev, kjer najdemo stavke, recimo se spomnim iz časa svojega učenja, kmetje so se včlanili v kmetijsko zadrugo, v učbeniku za grščino, ali pa naša polis je med zadnjo 5-letko sijajno napredovala. Učbeniki latinščine so bili morda nekoliko bolj zadržani, tako da se iz časa svojega študija, ko smo jih uporabljali, spominjam predvsem stavka Janez je bil na naboru izbran in daljšega teksta, s katerim smo ponavljali latinsko oblikoslovje, naslov je bil Zmaga osvobodilne fronte. Res pa je treba vendarle povedati, da so se pa tukaj lahko zgledovali tudi po predvojnih učbenikih, ker seveda Soretova in Tomčeva vadnica, ki je izšla leta 1935, se pravi nekaj mesecev po marsejskem atentatu, ne more brez slavilnega teksta o kralju ujedinitelju. No, kakorkoli,
To je bil nekje okvir, v katerem se je Pučnik šolal in znotraj tega okvira so potekale tudi bolj manj intenzivne debate, kakšno naj sploh bo mesto klasične gimnazije v novem družbenem redu, ki se je po drugi svetovni vojni vzpostavljal. In tukaj je seveda osnovna težava bila, da drugače kot fašistični in nacistični družbeni model, socialistični družbeni model z antičnimi zgledi in z antično zgodovino ni imel bistvene skupne točke, tako da bilo sicer nekaj poskusov, kjer bi se lahko naslanjali recimo v rimski zgodovini na delovanje bratov Grak ali pa na Spartakov upor ali pa tudi na različne predsokratske mislece, vendar vsi ti poskusi seveda v primerjavi s tem, kar so si lahko nacisti prisvojili, niso bili dovolj. In tako ravno leta 1949, ko je bil Pučnik v prvem, oziroma v petem razredu, torej v prvem razredu višje gimnazije, takratni ravnatelj Ljubljanske klasične gimnazije Stane Melihar, piše o tem, da bo morala klasična gimnazija dobiti ustrezno socialno strukturo, da ne bodo več dotekali kadri samo iz meščansko-buržoaznih in podeželsko-kulaških vrst, ampak da bomo imeli tudi več dijakov klasične gimnazije iz delavskih vrst. Pučnik sicer strogo vzeto še ni spadal med kulaške otroke, vendar ni dvoma, da so ga z 7 hektari zemlje doma v širšem smislu kot takega obravnavali. Ko je bil Pučnik v 8. razredu, je moral njegov razrednik, profesor Janez Muzlovič, skrušeno ugotoviti, da socialna struktura še vedno ni ustrezna, kajti samo pri 3 Pučnikovih sošolcih je zapisal, da izhajajo iz delavskih vrst, torej več kot 20. No, kakorkoli lahko rečemo, da med Pučnikovimi sošolkami in sošolci najdemo ljudi, ki so se v času svojega življenja zelo izkazali na različnih področjih družbenega življenja, so se tudi kulturno-politično raztepli po celotni slovenski premici, če tako rečemo, in med njimi recimo najdemo kasnejšega dolgoletnega športnega novinarja Eugena Berganta, pa lutkarja in režiserja Marjana Belino, nekaj časa samo njegov sošolec, potem je bil 6. sošolec Leopold oziroma Polde Bibič, pa Alenka Rosina, pa našel sem med njegovimi sošolci celo svojo oziroma ravnateljico šole v svojem domačem kraju Bredo Mršl, ki je bila ena redkih odličnjakin v razredu. Potem seveda Peter Božič je bil tako v 6. razredu sošolec, kajti v 6. razredu je bilo v razredu kar 49 učencev, sicer pa v 5., 7. in 8. so bili razdeljeni na 2 paralelki. Jože je do izstopa iz gimnazije na začetku 8. razreda torej bil v paralelki A. No, med njegovimi sošolci je bil vedno tudi Matej Svetel, ki je pozneje obnovil Mariborsko filharmonijo, ki je pa med tem tudi že preminila, mislim, da že za časa njegovega življenja. Pučnik je bil do svojega učnega uspeha izjemno kritičen, samega sebe predstavlja kot podpovprečnega dijaka, vendar po pregledu ocen in učnega uspeha lahko rečemo, da je bil prestrog, kajti drugače, kot bi si mogoče kdo predstavljal, dijake klasične gimnazije je prevladoval zadosten uspeh. Pučnik pa razen v 1., 5. razredu je bil vseskozi dober, med ocenami najdemo tudi prav dobre ocene, slovenščina recimo teh glavnih, pa je res pa je, da je latinščina ostala Ahilova peta,
Tudi sam pač pove, da se je moral na hitro latinščine priučiti pred prehodom na klasično gimnazijo, da se je učil po 30 besed na dan in tukaj čez zadostno oceno res ni zlezel. Hkrati pa so nekateri profesori kljub direktivam šolskega vrha, da je treba odpreti klasično gimnazijo tudi bolj povprečnim dijakom ali pa takim slabšo podlago, ustrajali pri nekdanjih standardih in približno istočasno, ko je Melihar sanjal o novi socialni strukturi dijakov klasične gimnazije, je znani mariborski zgodovinar profesor Bogomir Teplj na konferenci 6. aprila 1949 bentil, naj za božjo voljo nekdo dijakom pove in staršem pove, da na klasično gimnazijo se ne more upisati kar vsak naključni učenec, ampak samo tisti, ki imajo boljšo podlago in je celo predlagal, da o tem objavijo članek v Vestniku. Zanimivo, da mu je ravnatelj Bogomil Stupan pritrdil in je celo predlagal, da naj bi Ministrstvo za prosveto izdalo poseben cirkular oziroma okrožnico. Ravno tako Anton Klasinc, ki ga je le nekaj mesecev po Pučnikovem izstopu z gimnazije doletela odpustitev, menda zaradi tega, ker je izjavil, da je vedno praznoval Božič in ga vedno bo, zaradi česar je februar 1952 ostal brez službe, je pa nekaj mesecev predtem na konferenci razlagal, da je popolnoma normalno, da pri latinščini in grščini, oziroma grščina takrat bila v nižjih razredih, pade tretjina dijakov, zato ker so to pa zahtevni predmeti in tam, po domače povedano, profesori ne dajo ocen kar na lepa očesa, zato ker nekdo zrecitira nekaj pozitivnih odgovorov na koncu šolskega leta. Kar se tiče Pučnikovih profesorjev, se zdi, seveda je bila to zanimiva mešanica tistih, ki so poučevali na klasični gimnaziji že pred drugo svetovno vojno. Takšen je bil recimo njegov profesor latinščine Ivan Mravljak, potem mlajši profesor, takšna sta bila njegova razrednika Boris Sokolov in pa potem njegov zadnji razrednik, že omenjeni zgodovin, profesor zgodovine in zemljepisa Janez Muzlovič. No, verjetno kot ena taka osebnost, ki se vsaj meni zazdela izjemno zanimiva, pa je njegova profesorica slovenščine Helena Gizela Stupan, za katero sem sicer vedel, da je obstajala zaradi učbenikov za nemščino, ki jih je izdajala v poznejših letih, ampak to je, lahko rečemo, res izjemna zgodba. To je prva slovenska doktorica arheologije, hči nekdanjega ravnatelja Mariborske klasične gimnazije in zagretega hribolazca in tudi pionirja letalstva Josipa Tominška. Potem torej doktorat iz arheologije, profesorica na klasični gimnaziji, po letu 1952 pa profesorica nemščine na filozofski fakulteti in v bistvu tista, ki je pa na področju učbenikov za nemščino, za univerzitetno raven orala ledino. Torej, in potem seveda pridemo do tistega morda najzanimivejšega Pučnikovega trenutka na klasični gimnaziji, ki je bil tudi ujet v to nekakšno dvojnost gimnazije, ki predstavlja po svoje neki tradicionalni izobraževalni model, ki je, kot rečeno, ravno zaradi tega, ker z antiko v novih razmerah praktično nimamo česa početi, predstavlja stik s tradicijo, po drugi strani pa se morajo profesori soočati z stalnimi zahtevami in pričakovanji, da se novim razmeram prilagodijo in tako večkrat slišimo na
njihovih sejah očitke, da so učitelji premalo pažnje posvetili proučitvi resoluciji tretjega plenuma Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije in četrtega plenuma Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije, te resolucije o vzgoji mladine in premalo so uveljavljali navodila teh resolucij v praksi. To opozarja tovariš ravnatelj na pedagoškem listu. Ko smo že pri tovarišu ravnatelju, je seveda v tem relativno kratkem času in tudi to kaže na neko prekarnost položaja klasične gimnazije. V Mariboru so se v kratkem času Pučnikovega šolanja med letoma 1948 in 1951, pravzaprav, že pred začetkom leta 52 izstopil, so se zamenjali kar trije ravnatelji. Prvi Pučnikov ravnatelj je bil Bogomir Stupan, mož omenjene Helene Stupan, za njim slavist Konrad Stražar in nazadnje že omenjeni Jože Košar. Jože Košar je potem ostal ravnatelj klasične gimnazije do njene ukinitve, potem pa si je glavno slavo pridobil kot urednik založb in revij in tudi ustanovitelj knjižne zbirke iz antičnega sveta. Pučnik do njega vsaj javno ni gojil take zamere kot Bibič, ki ga je torej označil za doktorja Jekila in mistra Hajda in mu posebej zameril, ker je njegovo mater spravil tako rekoč v jok, ko je šla k njemu prosit za sina. Pučnik je celo nekaj zapisal, da je očitno pozneje bil v redu možakar, Košar. Tisto, kar je pa Pučnik slika, ga pa slika pravzaprav kot nekoga, ki nima na svojem zavodu glavne besede, ki bolj uresničuje direktive od zgoraj in mu celo pripisuje izjavo: povejte mi, kaj se dogaja na mojem zavodu. Tako da, torej, gotovo je tudi Košar bil tukaj med Skilo in Haribdo. Posebej, seveda, ko je skupina dijakov in dijakin začela izdajati list iskanja, ki bi si zaslužil seveda tudi v okviru tega simpozija še več pozornosti. Zdaj sem jaz tu precej časa porabil za slikanje atmosfere na klasični gimnaziji in glede na ta položaj, v katerem je klasična gimnazija delovala, izstopijo nekateri prispevki, predvsem pa Pučnikov uvodnik v prvo številko iskanj kot še posebej pogumno dejanje. No, treba je se vedeti, da je bil Pučnik pri celo 2,5 leta starejši od svojega najmlajšega sošolca, se pravi, lahko rečemo, da je bil bolj zrel od ostalih, vendar pa ta jasnost izrečene misli in pa tudi odločnost govorita samo o tem, ali res ni razumel, v kakšnih razmerah živi, ali pa je šlo za mladostni pogum, ki ga najdemo sicer med njegovimi sošolci tudi pri njegovem sošolcu Marjanu Majcnu, ki pa je tudi z odkritjem svojega dnevnika pravzaprav sprožil celotno afero, kajti Pučnikov odhod z klasične gimnazije je bil prikazan vsaj uradno bolj kot stvar težavnega položaja, v katerem se je šolal, saj je njegov razrednik Janez Muzlovič navajal, da sta se dva dijaka izpisala, ker se v šolo morata voziti z vlakom in bosta zato šolanje nadaljevala kot privatista. To je šlo je seveda za Pučnika in pa njegovega sošolca Ignacija Kvasa. No, zdaj se čas že izteka. Seveda, če skušam skleniti, mogoče se je ta
idealna podoba klasične gimnazije v mojih očeh nekoliko zamajala, po drugi strani pa lahko pritrdim ocenam mnogih, ki so bile že izrečene pred mano, da je vendarle ravno ta desetletni odlok med letom 1949 in 1959 vseeno bil pomemben in verjetno je treba v tej luči presojati tudi vožnjo slaloma nekaterih ključnih odločevalcev med skilo neke svetle tradicije, ki v novih razmerah ni imela svojega mesta in pa med tistimi, ki so odločali o tem, ali bo kaj te tradicije sploh ostalo. Vendar kot rečeno, nazadnje sovjetoidni model pač dolgoročno ne omogoča sožitja z nečim, kar ni v njegovem ozkem horizontu. Mislim, da se je na zgodbi klasične gimnazije to tudi pokazalo. Za mladega Pučnika pa je bilo to ravno tisto okolje, v katerem je lahko kot številni drugi sošolci vendarle razvijal svoje talente, čeprav so ga označili za srednje nadarjenega v vseh oznakah. Nazadnje, vendar le v prid profesorjev klasične gimnazije govori tudi dejstvo, da je lahko Pučnik kljub prvotni štiriletni kazni maturiral že leta 1953 skupaj z večino kaznovanih sošolcev in sošolcev, ko pa naj bi pisal, oziroma lahko je izbral za temu maturitetne naloge, odnos do prirodnih bogastev v stari in novi Jugoslaviji. To je bila maturitetna naloga iz slovenskega jezika, medtem ko je moral pri latinščini prevesti odlomek iz Ciceronovega spisa De Officiis. Hvala lepa. Hvala, kolega Maver.